prostega pola, dobro je zelo državne lige, med ekipo Maja Kralječa, ki je novo in drogo vetnih klubom zastupne. Delivca pravice na današnji dnik postavlja gospod Pejsi Boja in Derže Dušan. Delegacija sreča na Pejsi Dušan. Ekipo gostov bo zastopal. Številka 1, Pekeč Vladi, številka 2, Brun Janič, številka 4, Ika Kaže, številka 8, Kornos Kodar, številka 9, Kresun Jure, številka 11, Kruta Šika, številka 13, Pišek Žan Ruka, številka 16, Sato Šežan, številka 19, Zemljan Kadej, številka 20, Arba Šakevič, številka 16, Zemljan Ruka, številka 15, Kornosič, Adrač, številka 4, Luka Rok, številka 44, Zato Kikira, številka 77, Cigaleža, številka 88, Gafi Kralje, Kirsko. Trener Moštva, Sintijević Miloš, Vodje Moštva, Šiško Boja, Izvjeta Pirotičko i Jašnje. Ekipu Ate Kralje, Čepir Nova, Zato Stopar, številka 1, Škorc Stopar, številka 2, Vidare Zruka, številka 3, Kaoči Švit, številka 9, Novični Kodijev, številka 11, Maruša Škina, številka 12, Kina Dej, številka 28, Prava Kuka, številka 33, Vasić Kranj Jan, številka 34, Posle Kuka, številka 38, Ivanči Šlok, številka 42, Češko Vrti i številka 88, Stodavić Tomaš, trener Priješi Kuroš, Vodi Moška, Sotušnju Duša. Zapisni takca, Stodavić Tomaš, Česnika Vavić Tomaš, Zdravstvo Sebe, Stodavić Tomaš. Thank you.
zadete mi za radeče, še je škoda. Good.
dobro, ti da pa ne moreš salto narediti, ne, na mesti. Se dotakne, ne, človek. Thank you.
in bilo za zvada, stojoče krpa. Thank you.
Thank you.
Zdaj, da je zdaj.